si pripravljena? Si. Jaz to zmorem. Jaz sem kraljica, reče. Reče, sem kraljica. Ti si kraljica, ok? Kukuk, vodri! Hej, jaz sem Ana in dobrodošli na poti v mojo Guda Fooda kuhinjo. Zdaj, ko je toplo, to lepo včasih prihodim tudi dvakrat na dan. In kaj se mi vmes vedno zalušta? Nekaj sladkega. Danes vam bom pokazala, kako se naredi tele ful dobre kokosove ploščice. Koko kvadri! Vmes sem šla še v Lidl, zaradi tega, ker mi je zmanjkalo čokolade. In tole je seznam sestavin, ki jih potrebujete. Plačala sem tole vrednostno kartico, tale je pa za vas. Poglejte video do konca in vam povem, kako jo lahko dobite. Za tale recept me na Instagramu ful pogosto sprašujete in je hkrati res preprost. Rabite samo eno veliko posodo in vse sestavine noter zmešate. 260 g nastrganega kokosa, 135 g kokosovega mleka v pločevinki, ampak samo tole maščobo, ki se je nabrala na vrhu. To zdaj že vsi vemo, ne? Butla. Dodamo še 110 g stopljenega kokosovega olja, 3 žlice agavinega sirupa in 30 g mletih mandljev. Vse to zmešamo z električnim mešalnikom. To je osnova naših koko kvadrčkov, zdaj jo bom natlačila v pekač. Potem gre vse skupaj za pol ure v zmrzovalnik. Pol ure je pa ravno dovolj časa za spomladansko čiščenje. Evo, masa bi zdaj mogla biti ready, da jo razrežemo na ploščice. Na svet, če nimate časa ali pa potrpljenja za rezanje mase, lahko uporabite tudi takle silikonski pekač. Zdaj gre pa tole za vsaj en uro še zmrzovalnik, zato da se do konca strdi. Kvadrčke imamo, zdaj pa čas za čokoladno packarijo. Moj najljubši del. Maline in jagode moramo takoj posud po kvadri, zaradi tega, ker se čokolada drugače ful hiter strdi. Napište mi spodaj v komentar, s katero čokolado bi vi oblili koko kvadre, dodajte hashtag sladki petek in ste v žrebanju za Lidlovo vrednostno kartico za 30 evrov. Hvala, ker ste stali do konca videa. Če želite še več mojih videov, se naročite na Lidlov YouTube kanal tamle spodaj in se vidimo naslednji mesec. Čau!